Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 22. epizodo podcasta Goreči grm, objavljeno ravno na Mednarodni dan podcastov. V njej gostim Branka Cestnika, enega redkih pisateljev med duhovniki, vsekakor pa enega zelo redkih duhovnikov med pisatelji. Trenutno poleg župnikovanja na Frankolovem piše svoj drugi roman, ustvarjalnost pa iz njega vre še na mnogih drugih področjih. Piše kolumne, predava, raziskuje, nastopa v medijih, je urednik, močno sled pa je pustil seveda tudi na nacionalni ravni pri delu z mladimi. Čeprav se zelo redko vidiva, mislim, da lahko rečem, da sva z Brankom dolgoletna prijatelja. Pri njem pa cenim predvsem dve lastnosti. Najprej široko razgledanost, zaradi katere so njegova mnenja dragocena na zelo raznolikih področjih. Potem pa tudi dialoško širino. Zdi se mi namreč, da ni blizu le meni, ampak zelo raznolikim ljudem. Svoje mnenje pogosto jasno izrazi, ampak to naredi na način, ki dopušča tudi drugačna mnenja in jih vabi v dialog. To pa je v teh časih, najbrž se strinjate z menoj, zelo pomembna in tudi zelo redka lastnost. Preden gremo na pogovor, pa še eno obvestilo. S kolegom Sašom Kronigarjem v novembru pripravljava dvodnevno usposabljanje z naslovom Osebno poslanstvo, ključ do aktivne vloge v družbi. Na njem se boste naučili, kako pri sebi in pri mladih odkrivati osebno poslanstvo, kako zaznati tisto nalogo, za katero smo bili ustvarjeni in je ne more opraviti nihče drug, če ne bomo opravili mi. Usposabljanje je v prvi vrsti namenjeno učiteljem in vzgojiteljem, seveda pa ste nanj vabljeni tudi vsi ostali. Je tudi v sistemu Katis in je ovrednoteno z eno točko. Na sporedu bo 17. in 24. novembra, več o njem pa najdete na spletni strani Socialne akademije. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Branko, dobrodošel v mojem podcastu. Pozdravljen, Matej. Si edini, kako bi temu rekel, delovno aktivni klaretinc v Sloveniji. Tole je podcast Goreči grm, kjer se veliko ukvarjamo s pomembnimi in ključnimi življenjskimi odločitvami. Domnevam, da tale za klaretince je bila kar ena od svojih ključnih odločitev. Kako se človek odloči za ta kret, ki pravzaprav ni skoraj nič razširjen v Sloveniji? Najbrž je vsem to minus, da ni nekega podpornega okolja, ali ti je čisto vsem, če je to podporno okolje v Španiji pa Italiji? Je minus, ne, ker si sam, ker si sam kuhaš, ker si sam pomivaš, ker nimaš sobratov za molitev, za refleksijo, ne, torej to je ta minus. Jaz imam podporno okolje v Trstu, ne, sem član skupnosti v Trstu, ampak Trst je Trst, zdaj pa so še bile korone razmere in je bilo še težje imeti stike z našimi patri v Trstu. So pa tudi kakšne prednosti, ne vem, določena večja agilnost, ne, ko si sam od svojih urnikov odvisen, večja dinamičnost življenja, večja povezanost z ljudmi. Če živiš v samostanski skupnosti, si seveda član skupnosti, urniki samostana imajo prednost. Tako da moja situacija na nek način nenavadna, ni pa čisto nenavadna, ker imamo v redu več takšnih situacij, kakšnih patrov, ki so zaradi misionarskih razlogov, ki je na delovno mesto, ki je ločeno od skupnosti. Kako je prišlo do te odločitve ravno za ta red? Torej jaz sem ob koncu gimnazije začutil potrebo po Bogu, začel že celo gimnazijo praktično, zlasti tretji pa četrti letnik, začel iskati Boga, brati svetopismo tudi med drugim, brati tudi Tagoreja, Kalil Gibrana, to duhovno literaturo, ki smo takrat imeli na razpolago, ne? Svetovno duhovno literaturo. Ob koncu četrtega letnika, v drugi polovici četrtega letnika, pa sem potem začel tudi malo bolj intenzivno, tako da sem šel v Pleterjev samostan, sem spoznal meniško življenje, molitveno življenje, potem sem šel v Medžugorje dvakrat, tisto pomlad leta 84, ne. Zlasti potem moje drugo potovanje v Medžugorje je bilo zelo lepo, sem se priključil eni skupini mladih kristijanov iz Borovnice. Tisti so imeli
en drug tip krščanstva, kot sem ga spoznal na Ptuju pa Hajdini, ne, zelo globok, zelo odločen, poduhovljen, rožnovenski, pa so bili mladi, celo mlajši od mene nekateri. No, po tistem medžugorskem dogodku sem potem začutil bolj jasno redovniški poklic in sem začel tudi iskati različne redove. Med drugim sem potem prišel v stik tudi s klaretinci. Oni so bili edini, ker sem obiskal tudi, ne vem, stično, pa minorite njihove postojanke v Sostrem, takrat pa na Zaloški, pa za jezuite sem se zanimal. Ampak s klaretinci sem potem nekako ostal povezan. Ko sem šel v vojsko, sem si potem z njimi dopisoval, bili so tukaj v Ljubljani na Litijski cesti. Koliko jih je bilo pa takrat? Takrat so bili trije v Sloveniji, oziroma še trije duhovniki, en brat, štirje. In potem, ko sem vojsko odslužil, sem nekako spet postavil stik z njimi in ko sem se odločil, za kateri red, sem šel k njim. Malo zato, da so me vezali na medžugorsko izkustvo, marijansko izkustvo, ne, klaretinci so marijanski misionarski red, predvsem pa zato, ker sem hotel biti misionar. Ne, jaz sem potem začel kar hitro projecirati samega sebe kot misionarja v nekih daljnih deželah. No, tak sem se zamišljal že kar od začetka svojo pot. Ko je pa ta žeja po Bogu v tretjem, četrtem letniku gimnazije vzniknila, ti si bil dost aktiven tudi druge, ne, na delovnih brigadah, pa v socialističnih strukturah. Pa ja, jaz sem bil mladinec, trikratni udarnik na delovnih brigadah, sem bil, vsako leto sem dobil udarniško značko, se pravi, sem res pridno delal. Bil sem v Zvezi socialistične mladine na Ptuju aktiven, celo v centru marksističnih krožkov, to je neke vrste katehetski center bil, ne, s katerim smo širili marksizem po osnovnih šolah. A to je bil kot en generalštab za vse te kroške, ali kaj? Ja, tako je to nekje delovalo, čeprav ni nikoli prav resno zalaufalo. V 80-ih so bile te razne taki poskusi tega socializma s človeškim obrazom, ne, pa neko koketiranje socializma z alternativnimi gibanji, se pravi, da si marksist, pa imaš uhan v ušesu in dolge lase. Ne, take neko zlivanje identitet, ja, ste preizkušali. Ja, marksizem, tisti uradni marksizem, socializem, ne, beograjski, bi rekel Titov, nas je tiščal. To je bilo že avt malo, ali kaj? Ja, smo iskali neko novo pot, neke nove izraze, tudi v same partizanske zgodbe, recimo smo že znali jih kritično oceniti, smo se že šušljalo o pobojih, pa tak, ne. In iz teh krogov, jaz nimam slabih spominov na ZSMS, na to socialistično mladino, ne. To je bil podoben val, kot pol te kasnejši, ja, Golobiči, ja, pa te... Ja, iz teh krogov sem potem počasi, ampak v teh krogih, vse moj ptujski krog je bil zelo odprt tudi za duhovnost, tudi neka prijateljska povezava s katoliškimi mladinci smo, je veš čas trajala, to ni bilo en proti drugim, ne, tako da sem se družil potem tudi s tistimi, ki so hodili k maši. Drugače pa sem jaz izhajal iz podeželskega katoliškega okolja, ampak zelo tradicionalnega, ne, in na Ptuju sem pa potem bil bolj v tehle meščansko-socialističnih krogih, ne, teda sem obe te izkušnje v gimnaziji imel, no, in sem potem iz tega počasi nekje začel tipati, se to me je začelo tiščati, iskati sem hotel globjo resnico v življenju, prav vprašanje, prav tako sem ga intutiliral, torej naslovil vprašanje, kaj je smisel življenja, ne, Bog je ali ni, čisto podosvojevskem, ne, je Bog ali ni Bog, ne, potem pa se da naprej menimo, ne, je posmrtno življenje ali ni, potem pa se naprej menimo. Te stvari to so ti bila tako da vprašanja. Ja, taka. In to sem reševal brez rednega stika s cerkvijo ali pa s krščansko mladino. Tu pa tam smo se dobivali pa se družili kot prijatelji, ne? Ampak nisem tega v tehle formalnih cerkvenih krogih reševal teh vprašanj, ampak bolj z literaturo, branjem poezije, branjem duhovne literature. Tako da sem istočasno bral, ne vem, Tagoreja, indijskega mistika, svetopismo, Stara zaveza preroki je bila najljubše teme, pa Sartra, ne vem, ne, Gnus, recimo en roman, ta eksistencializem je tudi takrat nagovarjal. In kdaj si se pa oddalil od tradicionalnega katoliškega okolja? Ja, tako kot večina Slovencev, mladih, po Birmi. Po Birmi, ne. Ja. Si prav čutil, da je to zdaj opravljeno in da moraš ja, zdaj naprej? Birma se, če analiziraš nazaj, se razume kot obred prehoda
In potem se ne vračaš tisto, kar si odkoder si odšel. Ne? Tudi eden, ko gre iz osnovne šole, se več ne vrača v osnovno šole, no osnovno šolec. Ne? Zdaj več nisi osnovno šole, zdaj si srednje šolec. Isti psihološki trik je pri Birmi, obred prehoda sem naredil, zdaj se ne bom več vračal v cerkveno klop, ne? Ali pa nisem več otrok, ne? Da bi poslušal, kaj tam pravijo in delal, kak, točno kak rečejo. Pri večini je potem ta vzgib pri sveti Birmi, ne? Ta ritualni, psihološki moment je zelo močan. No? Ampak nikoli pa nisem imel kakih zamer do cerkve. Sem imel res lepo izkušnjo, tudi našega domačega župnika, župnije, tako da je bilo res, ni bilo to nekaj drame. Če si pol predstavljam gimnazijca Brankota pred temi ključnimi vprašanji, kako si si pol odgovarjal na ta vprašanja? Kako si prišel do tega daja, Bog je? Zdaj pravim, na koncu je pa potrebna neki dogodek, neko izkušnjo, ki je malo mistično, ne? To je bilo recimo Medžugorje. Ne? Tam si bil kot čisti alternativec, spali smo zaviti v neke preproge, ker ni bilo kaj. Prvo noč smo spali kar na koru od cerkve. V Mostarju me policija pregledala, me obtožila, da širim versko literaturo, zato ker sem imel neke malo duhovne knjigic zraven, recimo. In so me zelo grdo obravnavali, celo peljali so me na postajo milice v Mostarju. Ne? Čeprav takrat si se ti še vedno imel za socialista. Ja, eno in drugo. Jaz sem še potem po Medžugorju sem še šel v mladinsko delovno brigado, ne? Pa sem še eno značko dobil po tistem. Ne? Torej, eno in drugo je tak je bilo nekje v meni. No? In potem sem počasi dozorel seveda do tega spoznanja in me zelo privlačilo zlasti kontemplativno molitveno življenje, bi rekel malo ekstaza. Ne? V tem sem na nekem momentu doživel ali videl tudi neko popolno novost, popolno predrugačenje sveta, sebe, totalno alternativo vsemu, kar je, celo alternativo življenju, državi, neke vrste, bi rekel, duhovni anarhizem me pograbil v določenem trenutku. Te smo potem neko šolo hodili, so me potem izključili zaradi preveč neopravičenih. Ne. Res? Iz gimnazije? Ja, mene so iz dveh gimnazij izključili, če sem iskren. Iz vojaške najprej, potem še pa iz ptujske. In pol? Kako se je to razpletlo? Ja, potem sem naknadno nazaj delal izpite, ne, po odsluženi vojaške roki, da sem potem imel pogoje za fakulteto. A vojaško si šel služati v bistvu brez gimnazijske izobrazbe, kot osnovnošolski? Torej, ja, z nedokončano gimnazijo v bistvu, ne, triletnike sem imel priznane gimnazije, četrtega ne, in vojsko sem šel služiti, potem pač streljačka pašadja na bolgarski meji, no, to je bila moja destinacija vojski, čeprav sem potem, ko sem v kasarno prišel, so me premestili iz streljačkega, se pravi iz pehotnega oddelka, tistega, ki je najbolj nastradal, v vezo, v telefonijo, tako da ni bilo tako hudo, vsaj fizičnega vidika ni bilo tako hudo. Tam si saj svoj mobitel dobil, ne? Ja. Telefonsko centralo, takšno, da je celi avto vozo, ne. Kako je pa tvoje sorodstvo in to sprejel to, da nisi imel gimnazije narejene? Ja, vsem si bil najbrž kar intelektualist. Jaz nisem iz meščanskih krogov, ne, kjer se pričakuje, kjer so visoka pričakovanja iz obrazbi, jaz sem delovsko kmečkih krogov izhajal, tako da potem, ko sem pokazal, da če tudi imam iz obrazbe, tisti hip narejene, da sem pripravljen takoj delati, ker sem prišel takoj delati, ne. Aha. Pa tako je domov prinesel neko malo plačico, pa tak, to so bile kmetijski kombinat Ptuje, rabo pridne roke, opekarna Žabirk Ptuje, rabila pridne roke. Kakšni kmetije so za popoldan rabili pridne roke, ko je trebalo spravljati seno in take stvari. Jaz sem se prikazal in sem šel delati, ne, in meni to nikoli ni bilo težko fizično delo v šusu. Torej, a pa to gre z identiteto alternativca skupaj, fizično delo? Mogoče danes ne več. Ja, dej, ne vem, no, a takrat je pa šlo. Meni ni bilo težav, no. Težko fizično delo, pa ne vem, Tagore, pa Sartre zvečer pred spanjem. Ne? No, sej, če si pol udarniške značke dobival, najbolj ja. Res ni problem bil. Ne? Pač jaz sem vzgoja za fizično delo bila pač na podeželju izjemno močna. Ne? Po eni strani je bila naša vzgoja na kmetiji malo liberalna, ker si se lahko potepal ure in ure po gozdovih, bila pa strašno stroga, če te ni bilo doma, ko se je delalo. Takrat si pa bil dezerter in si bil kaznovan. Kaj so pa bila obdobja prostih časov? Ko ni bilo dela. Ja, je bilo kakšno pravilo ali čisto? Ja, po žetvi, po spravilo sena so bila taka obdobja, ne. V poletnem času so bila tudi taka obdobja, ne. Potem v jeseni, po spravilo pridelko, je nastalo neko zatišje lahko, pa si lahko šel kaj malo krok, k sorodnikom običajno ali pa pohajkovat, ne.
ti, kdo so pa bili potem tvoji zgledi duhovni, ali kakšen svetnik, ali kakšen živ duhovnik, po katerih si se želel delno ali pa v celoti ukalupati? Ja, meni je bil od svetnikov tem obdobju najbolj všeč Frančišek Asiški. Aha. To kot Ptujčano ni težko, ker Ptuj je imel dve minoritska samostana, pa en kapucinski. Ne? Je bil celi Frančiškov, še danes ima ta Frančiškov pečat Ptuj. Od domačih duhovnikov pa škofijski duhovnik Pucko Pavel, ki je bil naš župnik. Ne? Taka tenkočutna duša, pridna. Ti je rad všeč, ali kaj? Ja, on je bil... Je bil alternativc ali ti je bil... Ne, on je bil duhovnik, marljiv, delaven, prijazen, ustrežljiv, poslušal je, se posvetil človeku. Takšen duhovnik je zelo klasičen, na nek način, ne? Ampak vendar presegajoč neko birokratsko duhovniško držo, neki klerikalizem. Tisti duhovnik mi je potem bil res vzor, vse sem ga potem naprosil za mojega novomašnega pridigarja mojega. Ta misijonskost tvojega redu se mi zdi, da se pri tebi kaže v tem, da si po en stran zelo, zelo lokalen, podeželski župnik, na drugi strani pa dost v stiku s temi evropskimi tokovi, predvsem Italija, Španija in tako. Kako se ti zdi, da te dve komponenti bivata v tebi? Kaj dobiš od ene, kaj od druge? Ja, če tako gledam, kot sem že povedal, ne, že v gimnaziji sem znal biti precej domač, ne, lokalen, se pravi, iti na polje pa delati s kmeti ali pa za tekočim trakom dvigovati težko opeko z tekočega traka v pekarni. Obenem pa tudi brati literaturo, hoditi na slikarske razstave in tudi kako pesmico zapisati, ne, pa meditirati svetopisanske odlomke, recimo, ne. To sem že prej imel in to zgleda, da je potem ta vzorec tudi zdaj ostal. Ne, še zdaj sem tudi komod, ni mi težko biti podeželski župnik, očistiti faroža, zložiti drva, nacepiti drva, zakuriti kamin, poskrbeti za olje, smeti iz košov vseh skup, pa potem jih ločevati in vse svojimi rokami, ne. Obenem pa, ne vem, se ukvarja tudi s kako visoko intelektualno vsebino, ne, to mi ni težko. Jaz bi celo rekel tako, ne, da to je, bi vsak zrel človek moral biti teh dveh razsežnosti sposoben, se pravi, da mu roke znajo delati, ne, fizično in da zna tudi misliti ali pa se ukvarja z intelektualnimi vsebinami. Po vzoru starih kartuzijanov, vsak kartuzijan, ki je bil vrhunski intelektualec, prepisovalec knjig, govorim o srednjeveškem kartuzijanu, ne, in zdajšnjem kartuzijanu, torej kontemplativen človek, človek uma, intuicije, ampak vsak pa mora obvladati enoročno spretnost, ali si čevljar, ali si tesar, ali si lončar in obene imaš svojo delavnico kar zraven celice. Ne? Torej roke in um. Obojno je pomembno. In kaj pa tebi da ta kozmopolitanska dimenzija tebe? Pa kako se to dogaja? To ti pač bereš dnevne tiske, parkrat greš tudi za nekaj mesecev služiti ali pa let celo, ne? Tja. Ja. Kako to... No, torej, jaz sem potem... Zelo zgodaj šel v Italijo, se pravi, 21-22 let star sem že bil v Italiji. Najprej sem se italijanščino naučil, potem sem se vrnil nazaj, da sem naredil te izpite za nazaj za gimnazijo. Ne. Potem sem pa še takrat si bil že v redu? Ja, takrat sem že bil v redu. Če nisi imel gimnazije dokončane, si že bil v redu? Ja, vse to ni ovira. Jaz sem znotraj reda potem to še delal. Mislim, kot pripravnik, ne, nima še uradnega statusa člana reda. Ne. In potem sem me kar poslali v Rim. To pa je bil en preokret, ki ga nisem pričakoval. Jaz sem si že razmišljal tako, da bom enkrat šel v neke misijone, ampak da bom pa že kar na začetku študija šel v tujino, pa kar v Rim. Tega nisem pričakoval, ampak so takrat se tako odločili, ker je pač v Rimu se spostavila ena študentska skupnost in so rekli, naj tudi jaz kot Slovenec pridem zraven. Seveda Rim pa je Rim. Ne? V Rim pa vse pride skupaj in vse, kaj češ, imaš. Od tistih spominov na komunizem, ker smo v sosednji ulici imeli sedež četrtne komunistične partije Italije z rdečimi zastavami zunaj, ne, do ogromno cerkva, nun, zgodovine, narodov vseh koncev, ko pridejo v Rim študirati, delati. In naenkrat v leto dni postaneš še manj, v parih mesecih se preobraziš v kozmopolitana, se pravi v prebivalca tega planeta. Ne.
ker imaš že na fakulteti sošolce vseh petih celin iz ogromno narodov. Jaz sem recimo se zelo dobro znašal z Afričani iz vzhodne obale, Mozambik, Zambija, pa s Kamerunci recimo, s temi sem se dobro našel. Medtem ko pa z Američani, ki so prihajali še sredi novembra v kratkih rokavih in nosili Coca-Cola v roki, nis nikoli prav skup prišel, recimo. Ne? Pa smo bili sošolci. Ne? Pa z Indici, no? Tudi z Indici sem se kar lepo povezal. A če te prav razumem, bi lahko rekel, da ti to leto najbolj poskočila tvoja razgledanost. Pa tvoja... Ja, ja, in tisto prvo leto gotovo, ne, potem si, dejansko si se moral sproti učiti, opazovati ljudi, se jim približati, jih poslušati, kaj ti govorijo, kakšni so, ne, tako, se z njimi primerja tudi, no. Recimo po prvem letu zdravo Marijo znal zmoliti v osmih jezikih. Ker sem se toliko družil z ljudmi, pa tako, in potem smo molili v takem jeziku, pa takem sem se vse naučil. Ej, pa je bilo kdaj zaradi te intenzivnosti tudi težko? Oziroma, ja, kateri vidiki so ti bili težki? Ja, v tem je pa recimo, na zdravju se pa pozna veliki šok, kulturni, miselni, tudi napor v študijo, ne. Da sem kar nekaj na univerzo prišel z nekimi filozofi in jaz sem potem na začetku imel prve mesece prebavne težave, ne, močne, tako da so mi začeli dietno kuhati. Se rekli, tako mlad, pa že moraš belo jesti, reče Italijani, no, in bianco, se pravi, brez paradižnikove omake, ne. Torej, je bilo naporno, no, tiste prvo leto psihično tudi, ne, ker si moral, jaz tudi nisem vedel, kako bom na prvem izpitu, ne. Bom sploh skozi prišel, kak bom jaz, jaz sem še se italijanščine učil, jaz sem še imel, med predavanjem sem še imel leksikon, slovensko-italijanski leksikon, mislim, dikcionari, ne, zraven in sem potem sproti si kakaj besede ven prepisoval, da sem se učil še italijanščine med predavanjem. In moj prvi spit je bil o Aristotelu, metafizika, to je bil moj prvi spit. Preberi metafiziko v italijanščini in o metafiziki bo izpit. Se pravi, originalno Aristotelovo delo, debelo, prebrati in v njem bo izpit. To je bilo za mene, jaz mislim, umr. Od strahu, kaj bo za to. Ne? Potem sem pa ta izpit naredil, potem se je pa začelo sproščati. Sem videl, da ni taki bau-bau, kot sem si predstavljal. A čutiš v tem tudi neko, se pravi, božjo pomoč, da kako je to možno, da je skor malo nadnaravno bilo? Ali... Ja, torej, da si... Poslam v neko preizkušnjo, ki pa ni taka, da je ne bi zmogel. No, to se je potem izkazalo. Ne. Čeprav je strah bil veliki, ne. Tisto prvo leto vsem tem, ob enem veliki užitki, ker si spoznal celi svet, ob enem veliki strah, kako se boš obnesel. Ne. Zlasti zato, ker sem tudi imel malo na Ptuju te zaznamovanosti. Branko je pa tisti, ki ne naredi šole, Branko pa tisti, ki ne ve, kaj hoče, Branko pa se kar naprej lovi. Sem imel malo slabo samopodobo. Ja, recimo ne? Zlasti tako iz mojega okolja. Ne? Tudi z domače vasi so kar zamahnili z roko. Branko, on je že vse probo, pa še bo zdaj malo probo, potem bo pa tako šel spet nekam drugam. Ne? Torej, je bilo malo tega, ne? Pa potem tista klasična ponižna kmečka vzgoja, vse ti nisi za velike stvari, ne, ti hovori v enem kotu, pa dol gledaj, ne, pa si svoje misli, to se še vedno dodalo, pa si svoje misli, ne, tisti svobodo svojega mišljenja ohrani, ne, ampak dol gledaj, ne, spušaj se v velike stvari, ne, tisto potem je to vse trebalo premagati v tem, v letu dveh, ko sem bil v Rimu, ne, pa se nekako navaditi na neko širino, na odgovornost, na študij, na... Drugač si pa kar rad z različnimi ljudmi, z različnimi kulturami v zadi, se mi zdi, ne. Zelo znan si bil pred desetletji, da si bil v Prviolah velik, potem tudi z različnimi intelektualci, politiki, filozofi, so bile že kdaj po medijih kakšne slike, ob katerih so se kakšni SDS-ovci tudi zgražali. Ja, imel sem kakšna srečanja, gotovo s kakimi eminentnimi ljudmi, ne, kdaj. Taka srečanja te vedno obogatijo, zlasti potem, če nekoga, ki ga vidiš veliko na televiziji, spoznaš bolj osebno, ne, po drugi plati in vidiš, da je drugačen, kot ga mediji rišejo in da ima svojo človeško toplino, globino in vse, ne, ni samo ena figura za medijsko obdelavo. Tudi vedno se soočiti s temi različnimi profili, ne da bi nehal biti to, kar si, ne, jaz pri Violah so vedno vedel, da sem duhovnik, ne? In kot takega so me vzeli zraven, torej, pač to so se navadili, jaz pa tudi na njih, ne? S njimi bil zanimiv.
enako tudi potem v kakšnih kulturnih krogih, pa tak poveš, ne, se to tudi vejo, ne, da si duhovnik. Je pa res, da imajo potem kakšni krogi, ampak bi rekel, niti ne, najbolj tisti profilirani, kakšni bolj taki srednji, ki so bolj nagnjeni k kalkuliranju, kak daleč smem, kak daleč ne smem, se bom komu zameril, pa imajo potem težave z duhovnikom v svoji sredini, ne, recimo en dijaški dom v Ljubljani, en vzgojitelj je rekel, ti si tako zanimivi lik, kak bi bilo fajn, če bi ti prišel med naše dijake, ne, pa to pač državni, civilni divaški dom, dijaški dom in je potem v dveh letih poskušal parkrat, pa ni dovolj dovoljenja, ker sem duhovnik, ne smem. Ne. Recimo, ampak to je ta bolj srednji krok, ne, ki se boji duhovnika, ki se bolj kot duhovnika boji, kakšna bo imela posledice v svojem, ne, po neki svoji institucionalni ali pa celo politični liniji. Ne. Medtem, ko pa običajno sem tu srečo, bi rekel, kar odprtost in neko veselje, da se lahko tudi ateisti ali pa levičari, recimo, ne, pogovarjajo z duhovnikom. Tako imam tudi sam tako izkušnjo s teboj, ne, da si različnim ljudem lahko različno, ne, ko so bila z ženo na pripravah na poroko, si nama bil poročni spremljevalc in si naju tudi poročil, ko smo bili pri skautih, si bil pedagoški duhovni asistent, praktično smo bili v pedagogikah, v pedagogiki, kadar gre za kakšno intelektualno politično debato, si to, ne. Si to pač ti ali se zavestno skušaš empatirati v tistega človeka? Ja, torej, zdaj vsak, ki je v srečanju z drugim, pa če ima veliko srečen, mora imeti tudi trdno stališče, ne, ob enem. Torej, dialog in odprtost sta povezana z neko identiteto. Če imaš ti identiteto, tudi lažje greš v dialog, to je moja teorija, ki jo že ponavljam dolgo, ne, ker imamo to tendenco, da češ, da moraš identiteto zatovči, če hočeš v dialog, ne, in obratno, da dialog škodi identiteti, ne, pa ni res, ne. To je tako, da bi rekel, da bi ljubezen škodila osebni rasti, ne. To je povezano, ljubezen, žrtovanje za drugega in osebna rast je povezano. Enako dialog in identiteta. Torej, biti to, kar si, obenem pa biti odprt. V smislu tudi, da veš, da nisi do konca zaprt. Nekaterih stvarih si zaprt, ne vem, duhovnik sem, posvečen sem, župnik sem tudi institucionalni lik za nekatere ljudi in moram biti, ne, in moram institucijo, ki jo imam čez, dobro voditi. Po drugi strani pa imaš tudi vedno tisti plastelinski del samega sebe, ki se pa pripravljen znova in znova malo oblikovati, prilagoditi. Ne. Ne na zadnje z evolucije vemo, da je vrhunec preživetja je prilagoditev. Ne. Da se moraš tudi vedno, moraš biti toliko mehek, da se prilagodiš kakim novim izzivom, razmeram, tudi novim osebam, ki jih srečaš. Meni je zanimiv papežev stavk v okrožnici Vsi smo bratje, da se cerkev prenavlja iz obrobja. Ne. Se pravi, da tam, kjer cerkev pride v stik na robu, ne, ne iz generalštaba bi rekel Franc Rode, ne, ampak iz obrobja, tam, od tam prihajajo inovacije v srečanju različnih. Že včasih je veljalo, se pravi, ko sem še študiral katehezo, se pravi, delo z otroci in mladino, ne, je veljalo, da največ dobrih stvari pride za pol misijonskih dežel, ne, kjer je ogromno mladine, kjer delajo laiki, ne, kjer ni veliko duhovnikov, od tam prihajajo ta boljši vzorci. Ne. Točno zato, ne, ker so ti vzorci iz življenja, bi rekel tako, vzorci kako duh deluje v enem občestvu, ne, niso toliko planirani z generalštaba. In tudi slovenski cerkvi, če tako gledamo, ne, imamo sicer zdaj neki trenutek naše prenove, dobivamo nove škofe, neki novi ešalon škofov se pojavlja v slovenski cerkvi, to bo sigurno prineslo k drugačni podobi in tak. Ampak na koncu bo odločilno dejansko to, kar se dogaja po župnijah, v skupinah, ne, tam, pa v družinah, prenos vere na mladi rod in doživljanje Boga v stiski, kako se obračajo ljudje na Boga v stiski, recimo to bo na koncu tisti cement vezi, ki bo novo cerkev zgradilo. Pa imaš ti tudi občutek, tako kot jaz včasih, da je cerkev vsem tok klerikalizirana, da se tam po družinah pa skupinah skor nič ne dogaja, se ni čist res. Se dogaja, ampak je pa res klerikalizirana v smislu, da dajemo na naslovnice kler, ne, klero poudarek, recimo, ne vem, že sam časopis družina dolgo rabo, da je naslovnice deklerikaliziral, ne. Recimo pa je to osrednji medij, jaz sem njegov sodelavec, ne, ponosno sodelavec družine, ne smem reči, ne. Ampak je to težko bilo, ne, ker se potem se vedno tudi tehtalo, ne, ja, zdaj pa, če ne bo duhovniko na naslovnice, kako bo to naše naročniki sprejeli, ki so pa vajne na duhovnike, ne. Duhovnik mora biti tak,
tak. V slovenskem prostoru je potem neka vrste supermanizacija duhovnika. Ne? Duhovnik je, ne vem, najbolj srečni so, če najdejo duhovnika in ga populariziramo v medijih, tak je super delavn, super aktivn. Ne? Potem pa, ko se sesuje fizično, zboli, potem pa zgine z naših medijev, ker več ni supermen. Ne? Mi imamo zelo težko situacijo, zdravstveno situacijo med duhovniki. Ne? Stari so zdravstveni problemi, ampak še kar vztrajajo na svojih položajih, delajo pridno, ne? Ampak to se prikriva. Ne? Mi pač nekako opisujemo duhovništvo še vedno v nekih lepših zadevah. Kakšen župnik želiš ti biti, da nisi preveč supermen, da nisi izpostavljen izgorevanju? Da se okrog tebe začenja to brbotanje. Kaj je tisti recept? Ja, zdaj, jaz sem podeželski župnik, ne, jaz sem supermen, no, od mene se pričakuje, da sem supermen, ne, to, jaz sem še v tem vzorcu in to je ena mojih porazov. Jaz sem si predstavljal, da bodo ti vzorci hitreje minili, ne, pa da z malo dobre volje, da jih bomo presegli, ampak na podeželju je to zelo močno. Ne, torej. Če imamo zdravega župnika, ne rabimo katehetov. Vsem ga imamo njega, kaj pa bo, če ne bodo otroci z župnikom stiku, pa od njega se učili. Župnik mora biti, ne? Če bo župnik za, potem bo, če ne bo, ne bo, ne? In to pričakovanje od duhovnika je še vedno močno. Problem je, ko ena taka župnija, ki ima močno pričakovanje od duhovnika, pa da še ima tudi mladega, zdravega duhovnika, pridnega, ne? Da potem naenkrat ostane brez, ker škof ga pač premesti in gre v soupravo. Potem so pa v šusu križevi poti in jok in stok. Ne? Slovenska cerkev je tu zamudila kakšno desetletje v teh pripravah, bolj načrtnih, bolj jasnih pripravah. Na zelo preprosto vprašanje bi si morali vse župnije odgovoriti. Ne? Kaj bo, ko ne bomo imeli več duhovnika? In kako se že zdaj pripravi na tisti trenutek? Ne? A veš, da meni gre pa to vprašanje tok na jetra. A ni pravo vprašanje, kako izkoristiti darove vsazga posameznika, ne glede na to, ali laik ali je duhovnik? A ni to že tudi, če bi bilo dost duhovnikov ja, smiselno in potrebno? Če ne bi bili tako klerikalizirani, kot smo. Ne? Enkrat je papež Frančišek rekel, da smo ene crkvene sredine in slovenska že taka, ne? Klerikalizirani tako, da laiki na kolenih prosijo, da bi bili klerikalizirani. Ne? Se pravi, da bi duhovnik namesto njih mislil, namesto njih delal čim več, ne? In da oni samo lepo se peljajo na ladjeci, ki jo duhovnik vesla. Ne? Ta vzorec je pri nas zelo močan, no? In zato pa je mogoče ravno potrebno to šokantno vprašanje, da ljudi malo ozavestimo. Ne? Jaz enkrat pri Počeš reči, na mojega si ne bojo, ga ne bojo niti poslušali, tvojega bojo pa saj... Jaz enkrat pri pridigi preprosto z prsti na roke štel župnije v naši dekaniji, ki imajo prazne župnišča. In sem jih naštel od 9 4 prazna. Ne? Zdaj smo že 5. Torej, da ni župnik fizično ne stanuje notri. Ne? Potem ljudje malo poslušajo in potem jih ampak potem, ko imamo naslednjič srečanje ŽPS, pa so spet enako nemočni. Ne? E se še dokler še imamo vas, pater, ne bomo zdaj se s tem ukvarjali. Ne? Strah pred spremembo oziroma pred izstopom iz cone obdobja. Ampak po drugi strani se pa spomnim pred, ne vem koliko je zdaj, 20 leti, ali kdaj si ti to prevzel v Frankolovo? Ja, 18 let nazaj. Ono, sem kar zadev, da si pa prav rekel, da zdaj se pa počutaš, da si v enem naslednjem življenjskem obdobju, da si, jaz sem te tako dojel, kot da zdaj si pa rad v foter nekak, no. Ja, to je pa povezano za službo župnika, ne, župnik, ti si dejansko potem duhovni oče, ne, večji skupini ljudi, se pravi 1000, 1500 ljudi, imaš teritorij, ne, imaš neko zagrejeno okolje, za katerega si odgovoren, hiše tam moraš poznati, ljudi moraš poznati, ljudje moraš biti na razpolago, kadar te rabijo. Potem moraš stopiti na čelo nekih večjih projektov, recimo obnove, ne, so bili že taki, v mojem primeru je bilo to, mi smo par let samo obnavljali streha, ne. To so velike stvari, no, denar iskati, delati, vse organizirati, ne. Plus peljati recimo neke nove stvari, kot je oratori pripeljati, ki ga nikoli ni bilo. Ne. Jaz sem se z otroci lovil okoli cerkve, pa ena gospa prišla, da me bo še sopis dala, ker otroci ne smejo skakati okrog cerkve. Recimo, ne. Tam globoko na podeželje, pač tak, ne. Otrok ne sme skakati okrog cerkve. Cerkve mora biti smrtna tišina, ne. Pa okrog nje tudi, ne.
pa skaute smo pripeljali v to naše okolje. To so potem veliki projekti, za katere se zavzameš in jih moraš speljati. In dejansko potem čutiš to neko obdobje zrele odgovornosti, ne, tudi moči, da nekaj narediš, ne samo odgovornost, ampak tudi moč imaš pooblastilo, da ti nekaj narediš. No, in to moraš to obdobje izkoristiti. Pa ti je bilo všeč to? Ali ti je bilo bolj biti ptiček na veji? Pa... Ja, se sem tudi prej pridno delal v raznih mladinskih projektih, ne, v Škofiji Maribor, sem bil zadolžen za študente in mladino. Ampak seveda, tam so ti mladinci, pridejo pa grejo, njihove matične občestva so njihove župnije, jaz sem se to vedno zavedal. Oni so v Mariboru za nekaj časa, spadajo pa v Lenart, Ljutomer, Mursko Soboto, Laško, ne, tam so njihove matične župnije. In jaz moram tu pomagati župnikom v Lenartu, Ljutomeru, Murski Soboto in Laško, da bo njihov študent, ta čas, ko je v Mariboru, rastel v veri, ne, da ne bo izgubil vere in da bo nekaj še pridobil. Si bil podizvajalc, ne? Zdaj ja, si ampak pa, na koncu pa je... Zdaj si pa gazda. Ja, je tvoj cilj, da gredo od tebe, ne? Medtem, ko pa v župnije... Ne, pa grejo samo, če jih pokopljaš, ne? Ja, tu pa grejo samo, ko jih pokopljaš od tebe, ne? Pa še takrat jih potem imaš maše za njih raj, ne? Pa za njihovo dušo še dolga leta, potem, ko že grejo, še imaš kako mašo za njega, ne? Ne vem, a se mi sam zdi, da zdaj, odkar si pa romanopisec, si pa malo manj zagnan tudi z vsemi temi. A je to pač, da si zdaj dejansko pripelal te projekte, si rekel, oratori iskal te obnove in zdaj ni več treba tok energije vlagati in jo lahko presežke energije vlagaš v druge stvari, ali te je malo minil, si se malo naveličil? Zdaj je bilo tako, no, da ti eni projekti so se res prišli do enega vrhunca, šli malo tudi v krizo, recimo skauti zdaj niso tako močni, kot so bili, ne. Tudi oratori je pri nas nehal, ni bilo prenosa na naslednje animatorje, potem pa korona naenkrat še udarila zraven in smo potem obtičali. Ja, obnove so se pa nehale, tista je moja velika skrb za obnovo stavb, torej jaz sem obnovil 9 streh, ne, v 8 letih. Od 9 streh, to, in to resne strehe, ne, to, ni, to niso dvokapnice iz družinske hiše. Ne. Potem to se nekako zaključilo, potem pa se je zgodilo res to, ne, da sem začutil v sebi nekaj, kar bi še lahko dal, ali pa nekaj, kar bi še lahko jaz v sebi odkril. In če bi me vprašali, ne vem, marca 2017, če mislim napisati roman, bi rekel, ne, kaj si zmešan. Aprila 2017 pa sem ga začel pisati, ne. Sem se pustil presenetiti enemu na vdihu, nekim muzam in sem se vrgel pač v eno čisto novo, v bistvu novo življenjsko obdobje, ja. Kakšen je bil pa ta goreči garam, znaš kakšno zgodbo s tem v zvezi povedati, kdaj je kliknilo, kako je to zgledalo? Ja, točno, ker še se dosti krat tam mimo pelem, to gre za eno smreko na Koniški gori. Sedel sem pod njo v začetku, bila začetek aprila, zaključek postnega časa, en ponedeljek je bil in sem šel gor in je bil tako sončen dan, takrat spomladi sončni dnevi tako pašejo, ne? In sem se vsedel k smreki. Ne vem pa, zakaj sem tisti dan vzel s sabo eno knjigo, debelo knjigo, Zgodovina krščanstva v luči virov, pisnih virov, torej v luči virov od metoda Benedika. Ne vem, tisto knjigo sem vzel, v rukzak sem jo dal in sem šel z njo v hribe. In tisto knjigo sem potem prebral poglavja, ki se tikajo ptujskega krščanstva, Viktorina Ptujskega in kar je bilo pred njim in za njim. Pa sem sedel po tisto smreko, sem še pozdravil ene gozne delavce, ki so podirali malo višje drevje, pa so potem šli ob 2 domov. In potem je tam pičlo, to mora biti zgodba. To ne more biti, to notri ena zgodba. V enih ljudeh, ki so bili, ni jih bilo malo, bilo veliko občestvo, bilo 1000 ljudi, ki so verjeli, že okrog 300 na Ptuju, na tem Ptuju, kjer sem se jaz rodil, kjer sem jaz hodil v šolo, ne, kjer sem jaz krave pasil, dobesedno, ne. In potem, ko sem se spuščal dol do avta, to je bilo uro pa pol približno do avta, da sem imel pot, ne, skozi gost, sem že oblikoval tak prvo vzorec enega romana, no. Tisto, ko ti možgani popolnoma posrkajo in samo tem razmišljaš in potem kar pa, zrdiš punavata, ne, da pa ne vem. In drugi dan pa sem kar začel pisati. Nisem veliko razmišljal, en prizor sem si postavil, začetni prizor, en pogan, en kristjan se sreča na eni cesti, kristjan potuje proti Ptuju, on bo prinesel krščanstvo na Ptuju, Ptuj, pogan, je pa en vojak, ki gre v penzijo in bo svojo penzijo doživljal na Ptuju. Tu bomo začeli. In tak sem ta prizor sem postavil v Sremsko Mitrovico, tam blizu, ne, ob cesto.
In tu sem začel. In takrat si že bil odločen ali je bil to še vedno eksperiment? Si že bil odločen? Ne, takrat sem že bil odločen. Da potem, v enem dnevu. Eksperiment v smislu še, ne, ker se nisem nikomer posvetoval. Jaz sem leto pa pol delal samo zase. Nihče, razen zakonska skupina in skautski voditelji niso vedeli, kaj delam. Na zakonski skupini pa sem mogel povedati, ker na začetku tisto vprašanje je, kako si preživel ta mesec. Ali pa pri skautih, ne, ko imamo srečanje s skupnim voditeljem, prva točka, kako si, ne, in potem moraš povedati, ja, nekaj sem se lotil pisati in zdaj pišem več ur na dan in mi spreminja življenje. In tako sem potem tam razkril. Drugače pa sem delal leto pa pol zase, no, in po leto pa pol sem stik stopil z založbo, da sem najavil neki tekst, pa da, če jih bo zanimalo in tak. Pa še to kar na pločniku, ker sem srečal gospoda Simona Ozvatiča na pločniku. Kako pa ti je spreminjalo življenje, kaj si rekel, da ti spreminja življenje? Ja, urniki se začnejo spreminjati, ne, s pisanjem. Urniki najprej rabiš, iščeš, loviš tistih par ur skupaj, ko nisi moten, vsak dan jih moraš najti nekaj ur. To sem našel potem med 9 pa 12 uro do poldan. To sem si tako naredil. Potem spremeni se intelektualno življenje, ko začneš raziskovati ene stvari, ki jih nisi še raziskoval, arheologija antična. Se moraš učiti brati antične napise, se jih ti prebereš potem prevedene v angleščino, nemščino, pa tak, ne, ampak vseeno moraš malo dobiti feeling. Narisati si, kakšno bilo okolje, kultura, civilizacija tistega časa, jaz sem pač obdeloval rimsko civilizacijo okrog leta 200, ne. Dogodke, to vse se učiti, prebrati, kaj je, kako dobro knjigo, sem šel v Italijo, sem si kaj kupil dobrega, kakšne dobre članke skupaj potegniti, ne, in tako počasi graditi tisto okolje, obenem pa zgodbo, ne, in to je bila tudi ena velika šola, ne, zato tudi ta roman, prvi roman Sonce petovjone, imenujem učni roman. Koliko je pa to odklon od biti župnik, pa biti duhovnik, ko vse en, ne, bi nekdo rekel, ste redki, pa še tisti, ki ste, greste pol dela druge stvari, ne, ker če bi toliko časa namenil popravljanju avtomobilov, recimo, ne bi bilo v redu, ne. Ja. Zakaj pa to pa je, ne? Ja, prvič, ne, ena zgodba, ki ni povedana. Mene je pač šokiral ta nacionalistični pogled na zgodovino krščanstva v Sloveniji, ne. Ko da pred, ne vem, krstom pri Savici ni bilo zanimivega krščanstva pri nas. In ko da s tistim krščanstvom nijamo nič. To je pa bilo eno antično krščanstvo. V Emoni, pa v Petovjoni, pa v Celeji. Ne, eno antično krščanstvo, pa v okolici Ogleja. Ampak to krščanstvo, jaz jemljem kot, da smo mi dediči tega krščanstva. Nagovoril pa men stavek od profesorja Benedika, kjer piše, da se nit, ki povezuje antično krščanstvo in slovansko krščanstvo, potem v 8. stoletju, ko se začne pojavljati, ta nit se ni nikoli pretrgala. Kristijani so fizično na tem teritoriju vedno bili. Tudi ko je propadlo država, rimsko cesarstvo, ko je padal tudi tale vzhodni del, se potegnil stran, ko še je bizantinsko cesarstvo malo gor segalo tu do Istre in tak, ne, in še je, so bizantinski del, bi rekel, vzhodni del rimskega cesarstva še poskušal nekako držati tukaj svojo oblast. Ko je vse to propadlo, je nastalo tam med letom 700 in 800 prazno obdobje, ampak tistem obdobju se dediči antičnega krščanstva niso zgubili. Oni so potem pričakali Slovane, se pomešali, se slovanizirali, ne, in se nekje tu vključili. Tako da sem potem rekel, ne, obstaja krst pri Savici, ki je naš mit upravičeno, no, ampak obstaja tudi en krst v Dravi. No. Okrog leta 200 se je zgodil, na Ptuju verjetno, ne, ta krst, torej prvih kristijanov, ki so fizično prišli sem in fizično ustanovili skupnost. Mogoče je že kdaj prej kakšen kristijan prišel, verjetno je prišel, ne, ampak da so prav skupnost ustanovili pa okrog leta 200. To so pol zdaj prvič, razumem, pa so se že večkrat o tem pogovarjala, kar visoke ambicije, v bistvu ob bok krstu pri Savici postaviti ja, tako delo. Vse ne, da se postavljamo ob bok prešerno, ne. Ne to, ampak eno zavedanje, mit, mit, no. No, jaz mislim, da bi tudi ta nacionalistični, romantični pogled na našo zgodovino pač trebalo malo dopolniti, ne, in videti, da naša zgodovina opisuje pa to obdobje pač izhaja iz romanticizma, ne, in tistega pojma nacije, ki smo ga takrat dobili s Prešernom, s Blejvesom, Slomškom, ne, kar je lep pojem nacije, nam je pomagal postati nekaj, ne, ampak seveda lahko pa ta pojem tudi izključujoč, ne, in ena izmed zgodb, ki je nekaj v senco padla, je prav zgodba o antičnem krščanstvu in o teh antičnih ljudeh, bi rekel, tehle
sirotah, o sirotelih ljudeh, ki so ostali brez Rima, ne, ki so pričakali Slovane. Ne. To je bil en taki, bi rekel, ideološki v narekovajih motiv, da sem se te zgodbe še toliko veselje, večjem wow. veseljem lotil. Ne. Nisem še tako gledal, vidiš. Ja. Čeprav potem drugi motiv pa čisto oseben, seveda to gre za okolje, ker sem ja živel. Ne. Naša kmetija na Zgornjih Hadinjah je blizu pokopališča po enih risih, ki naj bi bilo rimsko pokopališče celo na pokopališču. Ne. To sem pa potem bil dolžen nekako, bi rekel, svojemu otroštvu. Mm. In tem kamnom, ki so bili pod mojimi nogami, pa veliko krat nisem za njih maral. Pa še eno podobnost, jaz opažam, Janez Evangelist Krek ima dost podobnih potez kot ti, ne? Tudi je zelo različnimi ljudmi se pomenkoval, bil je na nek način aktiven v političnem premisleku, tudi kot socialni delavc ustanavljal veliko stvari in tako naprej, ne? In bil je tudi leposlovc, ne? Tako da to ti je še manjka. Ne? Ja, no, zdaj, največjo socialno gibanje, ne, ki ga je naredil Krek, je pač neponovljivo. Ne. Ampak pri Kreku je bila všeč tista njegova, ne, ko imaš veliki problem, kak bi se ene stvari loto, imaš tudi rešitev, loti se, začni. Ne. Samo začeti je treba. Samo začeti je treba, ja. Tako si ti iz danes na jutr roman začel, ne? Tako, ne. Jaz sem rekel, zdaj ga bom začel, kar bo, ne, začeti pa ga ja, treba. Začeti pa treba, točno ja. Tako. Ej, nekaj me zanima, ker moji poslušalci so tudi ljudje, ki si želijo kdaj nekaj v življenju še kakšen mal večji cilj izpolniti. Ne? In tudi veliko imajo družine, pa tako, ampak čutijo, da so poklicani še kam drugam. Ne? Kako napisati roman? Kako pride do te prepotrebne vztrajnosti, oziroma, če mogoče postavim mal drugače, čemu vse si se ti mogel odpovedati na drugi strani? Govoril si, vem, mi že o socialnem življenju, da si se mu veliko odpovedal, blogov tvojih je veliko manj. Kako doseš to vztrajnost, kako se disciplinirati, pa čemu se odpovedati? Tako kot pri tistih stvareh, ne, pred tem dejanjem se posvetujte zdravnikom ali farmacevtom, ne, nekaj takega, tudi pisanje enega zahtevnega romana, torej je tudi zdravstveno vprašanje na koncu, ne, hitro začneš se vet, trebuh se ti poveša, vice ti slabša. To gre zraven, pač sedečo življenje se pojavi, ne. Se pravi, te tri davke si zavestno dal. Trebuh, sivost, pa vit. Evo tako. Vse to nekako pride zraven. In če te potolažem, jaz sem vse tri že plačil, pa še nisem romana napisal. No, imaš pa studio, pa delaš podcaste, pa druge stvari, ne. Pa otroke imaš, ki jih jaz nimam. Torej, in tak mimo grede. A ni bojem požar, rekel, da imaš? Ne, ne, tisto je dezinformacija. Ne, bojem požar me je takrat zaščitil, ko je bila tista afera. Ne. On je edini pravi novinar, ki je malo šel preveriti še kaj več, kot samo tiste naslove. Ne. Dobro, no, kaj sem hotel reči, to so stvari, no, mogoče najtežje je ravno to upad socialnega življenja, ne, ker več družabnosti nimaš, ne, ker ne moreš enostavno imeti, ker te družabnost te otruja. Družabnost tudi ima neke svoje zakonitosti, ne, ne vem, zvečer biti skupaj, malo piti, pa jest, ne, recimo, ampak potem to si težek, potem tisti večer več ne moreš kaj delati, drugi dan pa si še tudi lahko, ne, koncentracijo zgubljaš za družabnostjo, ne, te preč drugih sebi prije zrave, čustvenih, drugačnih, koncentracija pa pri pisanju bistvena, si zelo fokusiran na neki odlomek, na neko vprašanje, tu so bile zdaj pri meni tudi teološka vprašanja zraven, plus kulturološka, plus arheološka, ne, vprašanja, ki sem jih sproti mogel reševati in se jih učiti reševati, ne, to zahteva veliko učenja in veliko koncentracije, ne, in to je res davek, no, zdaj pri drugem romanu, ki ga zdaj bo kmalo zunaj, no, je bilo toliko bolje, če tako rečem, ker je pač bila koronavirus, ne, in sem te karantene maksimalno izkoristil, sem delal tudi po 8-9 ur na dan lahko, ne. Drugače pa to, ja, ima svojo ceno, ne. Vse se včasih vprašaš, ne, če je vredno, ampak potem moraš spet videti, kaj ti bralec reče, no, če bralec reče, da je bilo vredo, če kritika reče, da je bilo vredo, če ti širše okolje reče, da je ponosno na tebe, da nekaj ustvarjaš, potem veš, da je žrtev ni bila zaman. No. Ravno to sem hotel vprašati, ne, vsi te socialni stiki in te mogoče duhovni pogovori, podeljevanje zakramentov, dati na tehtnico z eno knjižno izdajo, kako si miren v tem? Kaj je tisto, kar prevaga? No? Ja, župnikovanja nisem dal na tehnico. Ne.
Ja, vem, ampak si pa vse tiste dodatne. No? Ja, celo kot župnik, ne, sem opazil v tem času, ko sem pisal, zato zdaj bo peto leto, no, kar to delam, da bolj intenzivno pišem, da sem v tem času kot župnik celo malo pridobil pri Faranih, ker sem fizično doma. Ne. Farani zelo cenijo to, da si fizično doma, da je župnik doma, to je za njih podatek, ki je skoraj da malo vraževern, ne? Zdaj smo pa nekje zaščiteni, ker imamo župnik. Angel varuh. Ja, ampak je za njih to pomemben podatek. Ne? Recimo na Frankovnem so še vedno vajeni, recimo smrt, dogovor za krst, prid se fizično zmeniti, ne klicati, prid se zmeniti. Ne? Seveda je pa bolj drugo, mladinska pastorala, ki pa je bolj agilna, bolj dinamična, zahteva se vse z dva avto, se odpeljati v hribe, se odpeljati tja, ta mladinska pastorala pa je trpela. Ne. Zelo se mi v več podcastih pokaže to, ne, delati na mladih ali pa na odraslih in od Benjamina Sitarja je bil en tak citat, ne, da, mislim, dobil ga je druge, ne, da Jezus je učil odrasle in blagoslavljal otroke, mi pa učimo otroke in sam blagoslavljamo odrasle, ne, in da je to mogoče tudi en tvoj prehod malo bolj Jezusovi drži, da se mičkem bolj odraslim, ker otroci tvojega romana ne bojo brali. Ja, in oddaljeni, ne, zdaj se prvi roman, ki je narejen tako, da se zelo spoštuje poganski fokus, ne, da ni to za krščanski roman, ne, ampak je celo sem dobil eno kritiko z krščanskih krogov, da so pričakovali bolj krščanski roman, več o kristijanih, ne pa toliko o poganih, ne, torej poganski je Ptuj nekako obujam poleg prihoda, zgodbe o prihodu kristijanov, ne? Ampak to pa cenijo ljudje, ki niso kristijani ali pa ki niso tako strogo vezani na cerkev. Da ni propagandističen. Ne? Ja, ja, to pa cenijo, ne? To pa je pač njihovo, nekdo mi je rekel, da sem se potem malo prodal, ne? Da sem s tako lahkoto prišel tudi do nominacije kresnika, sem dobil potem tudi kritiko, da je to znamenje, da sem politično korekten, ne, in dovolj mavričen, kakor je danes neka ideološka moda, ne, in zato, da so me potem poklicali gor na slovenski Parnas, se pravi tukaj gor. Ampak niso pa še prišla do tega, kako si glavo za veliki cilj nastrojiti. Kaj si mogoče v glavi povedati ali pa kako prepoznavati to poklicanost, ko si pred nekim takim velikim ciljem, ki bo zahteval tisoče in tisoče ur? Tu je zdaj tako, ne? Tu je zdaj ena točka popolnega tveganja. Ne? Dokler mi niso na celski Mohorjevi založbi rekli, da je vredo, da bo to se dalo brati kot roman. Ne? Jaz nisem vedel, kaj imam točno v rokah. Ne? In bi lahko tvegal, da nimam nič pravega. Ne? Ampak po drugi strani sem pa rekel, če je toliko ur šlo, pa toliko resnega študijskega dela, ne, in toliko žrtev, tudi ne more biti nič iz tega, nekaj bo, ne. Je pa potem seveda bila stvar zelo uspešna, ne. Jaz mislim, da tudi zato, ker so ljudje začutili ogromno delo zadi, no. Ne samo literarni vidik, ne, ne samo ta fabula. Večplast. Ta večplastnost, ne, in neka drznost, neka smelost, da sem se lotil ene take teme, ki se je en pisatelj povprečen boji, ker je pač neznana, ker je malo podatkov, ker se treba loviti v arheologiji pa v antičnih spisih. Ne. Moreš sprejeti tudi tega, da nimaš v zaslombe, da tipaš v noč, v prazno in to lahko tudi dolgo obdobje, pri meni je bilo leto pa pol, skoraj dve, ne. Dokler nisem od založbe dobo nekega potrdila, ampak potem sem še pa vseeno leto dni delal, da smo potem to uredniško poštimali. Ne. Sreča je na strani pogumnih, ne? Pogum, pa razločevanje, ne, vse bi lahko to bil tudi ena fanatična ideja, ne, ena fanatična, fantastična ideja, fantast bi lahko izpadel, ne. Pa tudi malega je lahko, ne. Ja, tako, ja. Pak tisti, ki niso dovolj pogumni, da bi izzivali, ne, srečo in ne naredijo investicije. Fortuna išče sebi enake, sebi močne tekmece, je zapisal Seneca, to imam v novem romanu njegov citat. Fortuna išče sebi močne tekmece. Ona ne deli sreče kar tak, kar tako, ampak ne. Nekemu tekmecu, ki jo izziva. Aha, evo. Ej, še o tvojem osebnem poslovnem modelu bi me zanimalo, veliko si predaval, veliko si pisal, se spomnim, da si mi že tudi govoril, ne, da ta dodatna sredstva tudi kar nekaj pomenijo, ne, za tvoje osebno preživetje konc koncev. Kako je pa zdaj s tem, pa kako je korona udarila, pa nasploh ja, zdaj, duhovniki? No, zdaj korona po duhovniki ni tako udarila kot po župnijah. Ne. Če smo imeli zamaševat, in to smo imeli, da si imel vsak dan mašo, tudi če si bil sam, ne, imaš tisti redni prihodek iz daru za mašo.
to je prehodek za preživet. Potem med korono smo odkrili tudi to klasično slovensko solidarnost, župniki, da so nam na kljuke obešali solato, pa pečenko, pa to, pa ono, pa mleko domače. Ne. Tudi ta hrana je bila vedno nekje pripravljena. Ne. Marsikdo, tudi kakšen umetnik, nima takega stika z ljudstvom, kot ga imamo duhovniki. Ne. Ljudstvo skrbi na koncu zate, tudi če bi sramot, mislim, neka stara mišljenja je, da sramota, če je župnik lačen, sramota za faro in farane. Ne. Jaz pa seveda imam te, tudi te prihodke, ki so z naslova pisanja in tak, da ni bilo težav. Potem še pa država nekaj pomagala, tako da sem na koncu celo se odločil za eno pomoč drugam, no, da sem tiste nekaj, kar sem prišparil, pa ne rabim, da sem dal od sebe. Da počasi zaključva, razmišljal sem veliko, zakaj me ti kot oseba nagovarjaš in letos, ko se začenja ta sinoda o sinodi, kjer naj bi se v cerkvi veliko govorilo o tem, kako se pogovarjati, kako do vsazga prijati, kako ne samo en župnik odločitve sprejemati, ampak širše občestvo naj bi iskalo, ne, tudi tisti, ki so krščeni, pa mogoče zelo oddaljeni, mimo grede, to se meni zdi zelo nerealno za Slovenijo, ampak bomo videli, kaj bo duh dal, ne, in ugotovil sem, da točno to je tisto, kar ti že par desetletij te vidim, kot da živiš, no. Se pravi, da iščeš različne ljudi, se ob njih v dialogu, se oplajaš sebe in jih na nek način živiš to sinodalnost. In to se mi zdi v tem času, ko so družbene delitve tako močne, skos močnejše, zdaj nimamo več samo za Janšo pa proti Janši, ampak imamo še za COVID pa proti, pa cepilce, anticepilce in vse naprej, ne, da je to tvoje poslanstvo res mainstream ratalo, no? Ja, vsej, čeprav tudi moraš zavzeti ene drže, ki so potem v ene situaciji sporne ali pa kočljive, recimo jaz sem en prvi, ki sem dal na Facebook že začetku maja, torej že, da sem dvakrat cepljen, ne, in sem dal na svoj Facebook in sem napisal, pozval, naj se cepijo, naj ne bodo cepci, sem celo dal zraven in to so eni ljudje so ponoreli zaradi tega, ne, ampak so trenutki, ko moraš tudi svojo držo pokazati, ne, rekel, ja, moj stav je takšen, se ga ne sramujem in zdaj, če bote me oklofutali, bom povedal, kar mislim, torej, dajte se cepi, zaupajte medicini v tem primeru, ne. Torej, moraš biti pripravljen tudi na eno polemiko, ko je treba, ne. Načeloma pa človek ne raste iz polemike, ne, človek raste iz pogovora, iz sožitja, iz iskanja kompromisov, iz prilagajanja, ne, ne iz borbe, upora, ampak na koncu iz prilagajanja, da skup pridemo, pa se prilagodimo ene situacije, ne. To je potem tisto, kar nam da naprej. In to sem jaz zelo prepričan, tudi tako kot Slovenec, kot, ne vem, kot politično bitje, ne, kot državljan, torej, da na koncu bojo Slovenijo naprej pripeljali tisti, ki bojo se znali pogovoriti na sredini, se pravi, ne tisti, ki iz obrobja kričijo, zahtevajo neke irealne zadeve ali pa uživajo v spopadu, ne, temveč tisti, ki bojo znali na sredini se pogovoriti. Reko tako, nekako imam podobo naše domače vasi, na sredini vasi je bila ena kapelca pa lipa, okrog lipe pa miza, ne. Torej, tam zraven pa eno igrišče, to je bila gmajna, ne, vaška gmajna, ne. Tja se je prišlo v nedeljo popoldan. Nihče nas ni sklico, nihče ni nič, ampak eni so grali nogmet, eni so sedeli, se pogovarjali, ko pa bil maj, pa še so kaj prikapeli zmolno. Ne? To je bila zlata sredina. To je tista sredina, z katere priješ. Oni, ki so pa kaj kovali, pa razdirali, niso tega delali pod lipo. I so delali tam za enim plotom ali pa v gostilni v pol temi. Ne? Torej, že fizično si imam to predstavo. Ne? Torej, ena točka mora biti, kjer pridemo skupaj. In parlament je ta točka, recimo. Ne, to je naša lipa, pod katero se dobimo. Ne. Žal se mi zdi, da zdaj je veliko hrepenenja po končanju spopadov, srečaš na levem in desnem to, joj, kak bi bilo prav, da bi se vsi razumeli. In veliko nemoči, da bi to resničili. Ampak je treba se potruditi. No. Kje vidiš upanja tega v Sloveniji? Kje vidiš take točke, kjer se to dogaja? Ena takih točk bi lahko umetnost bila, ne, točno, umetnost, ampak tudi v umetnosti, torej, so te točke, recimo šport, ne, šport je dal eno močno pozitivno sporočilo, slovenski prostor, o ljubezni do telesa, do gibanja, do tega, kar šport je, ne, kot šport, in do tega, da pripadamo nekomu,
neki naciji, ki je športno uspešna. Ne. In naše športnike občudujemo, so naši narodni heroji zdaj, tega časa. Ne. Recimo, to je en taki trenutek... Ja, tukaj smo še zelo daleč od skupnega sanjenja prihodnosti. Ne. Ja, ampak je en trenutek, ko vidiš, da se da, ne. Čeprav tudi nekateri tega nočejo, no. Ampak so, to je en taki trenutek, ali pa kakšne uspehe, kakšnih umetnikov. Ampak vidimo, da potem tudi pri umetnikih pride tako hitro, ga potem iščejo, ki je politično postavljen in ga potem poskušajo opredeliti, pa se manj ukvarjati z umetnostjo, ampak bolj z njegovimi političnimi formami. Ne? Ampak tako se mi zdi, da ta simbol Lipe, ki si ga omenil, je, da različni pridejo skupaj in so ustvarjajo. Zdaj le kot primere si dal pa samo nekoga, ki je pač blazen v svoji niši in drugi ne pridejo skupaj in so ustvarjajo, ampak samo njega častijo. Ja, ja, to je žal pri nas tak. No, mi smo zdaj nekak razdeljena družba, ne? In nekateri so psihološko strukturirani zgleda za spopad, za konflikt, ne? Bolj kot pa za pogovor. Se tudi v cerkvi imamo to situacijo, se ta cerkva pa družba se tak malo preslikavata. Ne? Tudi v cerkvi imamo situacijo ljudi, ki nočejo dialoga, ki ali hočejo tak, ali ki so radikalni, ne, ki ne verjamejo recimo v sinodalnost, ne, v to pogovor na sredini, bi rekel. Ampak te prostore je treba načrtno gojiti, odpirati in na koncu nam bojo prinesli tisto umirjenost in sredino in užitek tudi biti tu, živeti tu, se pogovarjati z ljudmi in gladiti spore. Ne. To je smisel te Lipe na sredi vasi. Hvala, Branko. Tale najina sredina je v resnici trajala zelo dolgo, pa se po moje sploh ne zavedava, vsaj jaz ne. Hvala ti tudi za vsa ta desetletja, ko si bil tudi moj mentor pri sredinski drži, mogoče. Ja, hvala in... tebi za vso to delo, ki ga upravljaš v tem prostoru, ki je tudi povezovalno delo, ne, socialna akademija je povezovalna inštitucija. Bil sem prav vesel, ko sem se pelal skozi Cele, pa sem te videl na dvorišču ene celjske srednje šole, ko si učiteljom in učencem razlagal in se zahvalil sončnemu dnevu, da je bilo to omogočeno. Ne? Res je. Glej, Mateja, vidiš tudi tu v Celju, tudi v državnih inštitucijah, je cenjen njegov glas. Gimnazija Cele center ima fantastičnega ravnatelja, zelo, zelo dialoškega in sredinskega in mi je zelo užitek. Očitno vas je tam okrog Celja, mora biti neka taka točka, da taki rastete. Ja, nasploh Štajerska, to malo z vinorodnostjo verjetno povezano, se vsi deremo, kregamo, drug čez drugega, potem pa rečem, zdaj pa gremo na špricer. No, zdaj pa pevo na spričo, srečno. Ja, srečno, hvala.